Kam so postavili tvoj križ, Gospod? Ko se sprehajamo po naši slovenski deželi, tudi v naši župniji Sevcah in Bukovščici, ugotavljamo in se lahko razveselimo, da nas pozdravljajo na desni strani, na levi pred nami, znamenja križev. Naši predniki so jih postavili na razpotja, na koncu njiv, na začetku vasi, ob cestah, tam, kjer je nekdo izgubil življenje, tam, kjer se nekaj zgodilo. Vsako znamenje križa ima svojo preteklost, ima svojo zgodbo, ima svoje sporočilo. Kako lepo je, da so ta znamenja čudovito urejena, da je v njih še vedno ljubezen, spoštovanje in dostojanstven odnos. Hvala vam vsem, ki skrbite za ta znamenja. Hvala našim prednikom, očetom, mamam, babicam, prababicam in še mnogim drugim, ki so že v večnosti. Hvala za njihovo vero. Postavili so znamenja križev prav zato, da bi mi verovali, da bi njihova vera obudila tudi našo vero. Res je lepo, ko se vozimo, res je lepo, da vidimo ta znamenja. Vendar, dragi moji, Jezus Kristus ni zastoj na križu. On nam vedno znova govori. Zato vam želim, da bi razumeli njegovo govorico, da bi tudi doumeli njegovo poslanstvo. On je postavljen na teh tako različnih točkah prav zato, da nam daje sporočila. Da govori o našem življenju, o načinu življenja, o zvestobi, dobroti, ljubezni. Jezus Kristus nam govori o spoštovanju in ljubezni, o odnosu do trpljenja, preizkušnje, o zavedanju, kako je naše življenje stkano z Božjim načrtom. Kajti vsako znamenje križa, kjerkoli je, je blagoslov. Je spomin in opomin, da smo ustvarjeni po Božji podobi, da smo Jezusovi prijatelji, da je Jezus z nami sklenil prijateljstvo po krstu in še mnogih drugih darovih. Zato naj nas ta znamenja vedno spomnijo, opomnijo in razveselijo. Razveselijo, da nismo na poti življenja sami. Razveselijo tudi tem, da so v najtežjih trenutkih naši predniki najbolj zaupali Jezusu Kristusu. Za njih je bil on res pot, resnica in življenja. Razveselimo se tega. Tudi če se hitro vozimo mimo teh znamenj križa, imejmo čas, da se naša roka dotakne čela, da naredimo spoštljivo znamenje. Kristus nas želi ustaviti, čeprav drvimo. Tudi če se naše vozilo ne bo ustavilo v znamenju križa, pa naj nas pogled na Jezusa Kristusa ustavi in nam da zavest. Človek Božji, nikoli nisi sam. Veliki petek je bil potreben zato, da mi živimo v milosti, v ljubezni. Zato je znamenje križa za nas kristjane res znamenje upanja, znamenje poguma. Prepustimo se govorici Jezusa Kristusa na križu. Sprejema naša življenja. Tolaži nas, kot je tolažil žene. Pripoveduje nam zgodbo o svojem križu, prav tako pa nosi naš križ.
Govori nam, da je v življenju veliko stvari nesmiselnih. Svet govori, da je križ nesmisel, da je trpljenje kruto in da se ga moramo obvarovati, bežati pred njim. Ti, Gospod, pa na vsakem znamenju križa govoriš, da je vendarle trpljenje del zgodbe našega življenja. Nismo pa na tej poti sami. To nam je v veliko tolažbo. To nam je v veliko veselje. Dragi romari, vsi smo romari, vozimo, hitimo, gledamo, iščemo nove naloge, nove izzive. Jezus Kristus pa stoji na razpotih, na koncu njiv, ob cestah, nad prepadi, kjerkoli so naši predniki postavili to znamenje. Tudi v domačih vrtovih, v domačih dvoriščih imamo veliko znamenj. Vsa ta znamenja so zato, ker želimo imeti zavetje. Gospod Jezus Kristus, hvala ti za čudovito zavetje. Zavetje, v katerem nam govoriš, pojdi naprej, sprejmi, vzemi, ne oklevaj, bodi pokončen. Vsak križ ima smisel, ima smer, ima pot. Zato romari tega sveta ne hitimo, ampak se ustavimo. Hvala, da imamo toliko znamen križev v naši župniji. Hvala ti, Gospod, da tako tiho blagoslavljaš, spremljaš, opazuješ, naj gredo tvoje oči za nami. Naj gre tvoja ljubezen v naša življenja. Naj se naše življenje s tvojim upanjem, s tvojo ljubeznijo s križa umiri. Naj zaživimo prav v veselju nad življenjem zaradi tebe, ker daješ in si za nas na razpotih, kjerkoli si. Gospod, naj se ustavimo ob tebi, ob tvojem križu.